A meni je tukaj super, ker je res prima vzdušje. Pa tako, ful je zabaven, ker se tako novi ljudi vidiš, pa tako. Ja, tudi jaz sem vam ful dober, pa ful je fajn, kaj sonček, pa kaj toplo, kaj ne rabimo biti ful oblečeni. Sem ful navdušena, vzdušje je ful lepo in to je bilo to. Ful dobro, samo preodčederejo. Navijamo, ne ful za naše skakavce, ko s njih prvič jih vidim. Pač se imam lepo nekaj sonce in gledamo dolge polete, ne. Super je, zdaj je dosti mladine, pa to. Tebe lahko navijamo to. Navijam, pa koliko se jem, pa okoli hodim, ne. Tukaj je super, vzdušje je enostavno, baš nevo slovensko. Dobro vzdušje, pa sikle neki trobijo, tako da je veliko gužve, pa dobro je. Pa zelo zanimivo, ko vidimo pač, ko gledaš po televiziji, to drugače, ko pa vživo. Da, ne. Čist nekaj drugega. Rabimo podpis od ja, Damjana, Petra Pevca, pa še drugih, če bo kdo pršel, ne? Ja, jaz tudi od Petra Pevca najbolj, pa od vseh v bistvu. Ja, jaz bi od vseh, ko skačejo. Rada bi avtogram od Petra Pevca Mišice. Dobil sem že 4 avtograme od Kranca, Hvale, Pevca, pa... Jurija Tepeša. Spravljaj imamo za spomin, da bomo veliko, da se bomo spomljali, da smo bile enkrat v Plenici.